Zdravo, Urška tukaj, Martinovo bo. Zato danes z vami delim recept za Martinovo pojedino. Namesto race imamo danes svinjsko kračo, tukaj je pa tudi dušeno rdeče zelje z jabolkom in rdečim vinom in pa mlinci, ki smo jih zabelili z omako, ki se je nabrala pri peki krače. Svinjsko kračo bomo pekli počasi, zato si najprej pripravimo posteljo in zelenjavo. Jaz bom uporabila korenje, čebulo in česen. Čebulo samo na grobo narežemo, da bo med peko se lepo zapekla in ostala sladka. Ena pa pol čebule bo ravno dovolj. Polovico druge čebule si pa pustimo za zelje. Zdaj pa še česen. Potrebujemo nekje 3 do 4 stroke česna. Zelenjavi bomo dodali še eno jabolko, ki bo dodalo okus omaki. Preostalo jabolko in kutine bomo pa dodali, ko bo krača še skoraj pečena. Zelenjavo pokapljamo z malo olivnega olja in solimo. Dobro premešamo, razporedimo zelenjavo. Zdaj pa dodamo meso. Meso dobro obrišemo do suhega. Kožo na večjih mestih takole zarežemo, da se potem boljše vtrejo začimbe in krača lepše speče. Jaz bom začinila kračo kar z mešanico začimb za pečenko. Malo olivnega olja, da začimbe lažje vtremo v meso in kožo. Mešanica začimb običajno že vsebuje sol, zato soli ne bom dodatno dajala zraven. Kolikor imate pa svojo kombinacijo začimb, pa le uporabite sol za meso. Da bo krača sočna, dodamo še malo vode. Približno tak za en prst. Malo svežih selišč. Kar pod kožo zarinite selišča. Zdaj pa pokrijemo in počasi pokrito pečemo na 180 stopinj Celzija. Med tem časom, ko se krača peče, si mi pripravimo zelje. Dušeno rdeče zelje z jabolkom in rdečim vinom. Jabolko bo dodalo zelju sladkobo in zato bo zelje odlično. Najprej na drobno narežemo čebulo. Čebulo svetlo prepražimo. Malo solimo, da se čebula hitreje razpusti. Zelje na drobno narežemo. Praženi čebuli dodamo zelje. In narivano jabolko.
in dodamo še malo rjavega sladkorja. In vse skupaj prepražimo. Tak na hitro. Solimo. In ko zelje takole malo upade, zalijemo s rdečim vinom. Tak približno pol decilitra. Pokrijemo in dušimo do mehkega. Mes zelje malo premešamo. Zdaj je pa čas, da dodamo naši krači še sad. Kutine in pa jabolko. Kutino olupimo. Jabolko pa lahko uporabimo z lupino. Kako diši. Tukaj damo kutine in jabolka. To bo tak fina omaka. Tole se je peklo približno uro pa pol. Zdaj pa pečemo še malo odkrito, da se vse skupaj zapeče in kožica zapusti. Dodamo lahko še tudi eno celo jabolko. Nazaj v pečico. Zadnje 3 minute peke lahko vklopite pečico na program žar in potem vam takole koža zahrusta in nastane tako kot pri smokiju. Poglejmo zelje. Zelje je tudi že. Rdeče zelje je gotovo, ko postane mehko. In ta čas, tale naša krača malo počiva, si mi pripravimo mlince. Vodo zavremo in jo malo solimo. In mlince enostavno nalomimo. Prelijemo jih z vrelo vodo. In počakamo, da se mlinci zmehčajo in da pihnejo. Mes mlince nežno obrnemo. Prelijemo jih z omako, ki se je nabrala pri peki krače. In našo Martinovo pojedino lahko samo še postrežemo. Olej, kako je sočno. Veselo martinovanje vam želim!